Gledate oddajo Klepet ob kavi. Evo, to so slike, ki izgledajo čudovite. In če jih pogledamo, so res posebne. In imajo globino in so res videti, kot da bi jih delal en starejši gospod, en slikar, ki že ogromno let dela, skuštran, že par življenj ustvarja te slike. In resnica je ta, da so te slike delo mladega slikarja, slovenskega slikarja Nika. In Nik je danes z mano tukaj in jaz Nika poznam že nekaj let in jaz zdaj skočim izpred njegove slike in naprej. V glavnem, Nik, zdravo. Živja. Čau. Jaz sem ti hvaležen, da si prišel danes sem. Zdaj pa, veš, kaj mene zanima? Čisto iskreno. A veš, ko gledam naše mlade ljudi, ne? Mi se želimo, da bi čim več ustvarjali na tem področju, da bi zaslužili denar, da bi lahko preživeli in nekateri delajo in programirajo cele dneve doma, da bi naredili eno aplikacijo pa neko igro in z njo zaslužili milijone. Ti pa v resnici slikaš. In to ni tako pogosta stvar tukaj pri nas. Oziroma, jaz ne poznam dost mladih ljudi, ki bi slikali in se s tem ukvarjalo. Kako je to s tabo? Kako ti to vidiš to? Veš kaj, to je prvo kot prvo, to je izjemna ljubezen, ki jo gojim že od otroštva. Meni mami rekla, da ko sem bil 5 let star, da sem rekel, mami, jaz bom tudi slikar. In do takrat je rekla ona, ok, prav, dobro. In me je podpirala celo življenje, da sem šel pač na umetniško gimnazijo, akademijo in pa še v Firenze študirati, glavno, da sem lahko nadgrajeval svoje znanja. In stvar je ta, da to prvo izhaja iz ljubezni, moj notranji izraz, potem drugo pa je, da sem gotovo, da če hočeš preživeti s tem, moraš to gledati tudi kot biznis in se izobraziti. Kako ti pa rata, naprimer, prej smo videli te slike, kako ti uspe, da narediš to tako sliko, ko je bil nekdo rekel, da je to delal nek genij, da je to delal nekdo, ki res obvlada stvar, to globino v slikah, kako ti uspe, zato barve, ali posebne barve, s katerimi delaš, ali kaj je tisto, ko naredi te slike? Evo, kako uspešno? Tukaj so barve, ki lahko vsakdo kupi ali na internetu ali v tujini, v trgovinah z umetniškimi materiali. To ni nobena skrivnost, nimam nobenih posebnih magičnih čopičev, ki bi, ne vem, mavrico ven izpljuvali. Okay. Ampak stvar je, da v bistvu je pomemben ne talent. Talent je tako kot v bistvu pri olimpijskih igrah, ko imaš vrhunske atlete, ampak zmagovalec je pa tisti, ko ima ni cel procent ekstra in zmaga. To je talent. Vse drugo je pa trening, pa imeti nekoga, ki te lahko nauči in te pelje čez sistem, da v bistvu se izpiliš na ta način. Lej, naprimer, mene sploh ne opogumi to dejstvo, da naprimer Van Gogh je naredil samo eno sliko oziroma je prodal samo eno sliko v celem svojem življenju in delu. Kako ti vidiš to? A je potem talent res tisti, ki na koncu ne igra take velike vloge? Veš, če gledaš, on je imel fulen talent in je prinesel nek čist nov trend, ampak takrat v bistvu niso imeli posluha. Oziroma ni imel nekoga, ki bi znal razložiti javnosti, zakaj je to tukaj kvaliteten pa vreden. Se pravi, je bil tak čudak za druge. Ja, ja. A se ja. Ti tudi kdaj počutiš tako? Čudak? Ja. Pa se dejansko. Dejansko mi je uspel se tako počutiti, ko se mi zdi, da smo umetniki mečken drugačni kot normalni in nas hočejo kot trikotnike postaviti noter v eno kocko in ne gre. Kaj pa ti v resnici čutiš? Ker to, te slike, ki delaš, te vidi se, da je nekaj več na njih. Da ni samo slikanje, ampak da ti dejansko daš sebe v to sliko. Kako ti slikaš? Kak je tvoj proces? Kako izbiraš barve? Kako se odločiš, kaj boš delal? V bistvu, to so neke te notranje vizije, sporočila, ki jih dobivamo preko san ali preko pogovorov ali ko gremo v naravo, je čisto odvisno in kar naenkrat dobimo v glavi tako podobo in potem v bistvu jo začnem raziskovati. In v bistvu za vsako sliko je drugače. Ne? In v bistvu cel proces, kako v bistvu prvo neko malo risbico naredim in z malimi risbicami štartam. Potem pa to razvijam preko procesa študij, raziskovanja, da pride do večje slike. Čisto iskreno. A si presegel že Van Gogha? Si že prodal več kot eno sliko v svojem življenju? Ja. Si? Ja. Bravo. Bravo, top. Jaz sem zelo, zelo vesel zate, da lahko to delaš in da je danes možnost tudi za nekoga, ki se ukvarja s slikanjem, tako kot se odkvarjaš ti. Moram ti povedati,
pri 8 letih sem jaz že prodajal svoje umetniška dela. Res? Sem dejansko hodil od hiše do hiše in šel, a bojte kupili moje kipe? Pa sem kipce sem takrat delal. No. Kaj pa postavi ceno slike? Na kak način ti postaviš, na primer, ceno ene slike? Definitivno je skill, torej veščina, kako obvlada zadevo. Potem drugo je pač, kakšne reference imaš, kje si bil, v kjeri galerija, kakšne nagrade si dobil. Potem tretje je pa dejansko za trg gledano, ne? Ne veš pač, kako si poznan, pa kakšna slika je, ko jo delaš. Če je velika slika, je dražja, če je manjša slika. Odvisno, recimo kot portretist tudi, ja. Delam, me naročajo za portrete, sem recimo naslika enega milijonarja iz Londona, ne? In on je v bistvu imel veliko sliko, roke, v glavnem. Super. To je zelo, zelo močna stvar v bistvu. Zdaj pa bova za minutko samo prekinila, da poveva, kaj se v bistvu še bo dogajalo. Torej dogodek in sicer, kaj imamo zdaj na voljo. 21. oktobra 2019. godine ponovo dolazim u Ljubljanu. U Sloveniji sam čest gost, međutim u Ljubljani nisam bio nekoliko godina. Mislim da je vrijeme da naši Slovenci u glavnom gradu Slovenije čuju novosti iz Bosanske doline Piranije. 17.10. vas vabimo na brezplačni dogodek, namenjen predvsem bolnikom, onkološkim in drugim. Marija Ana Kolman bo govorila o naprednih pristopih združevanja medicine in fitoterapije. Ker je prvi vikend šamanizma in fitoterapije na Jezerskem razprodan, smo objavili dodaten termin od 25. do 27. 10. Na Šenkovi domačiji na Jezerskem bo torej potekal vikend z Marijo Ano Kolman, šamanizem in fitomedicina. Dej, Nik, nekaj mi še povej. Naprimer, kaj loči to, naprimer, da slikar od vrata v vrat prodaja svoje slike in do tega, da je neka slika vredna tudi čez 70 milijonov. Načeloma je neko poslanstvo in pot in potem sreča v življenju, da lahko dosežeš to. Kaj se mora zgoditi zares? V resnici je tako, pač v svetu je en tak sistem vzpostavljen in se v bistvu glede teh 70-80 milijonov vrednih slik se v bistvu, so tukaj nek skrivnostni stvari od zadi dogaja. To govoriš v bistvu, o lobi? Ne vem. Ja, na nek način bila bi lobi. Veš, ko je tukaj nek zadev, ko, mislim, sploh se v bistvu naj bi rad tja spuščil, ko mi je tako tak, ja. Pač okej, to je tam, okej, pustimo to, gledamo, razumem. Kaj je tukaj. Ne. Torej, na koncu v bistvu ne zmaga talent, ampak neke povezave, ki se ustvarjajo, poznanstva. Zdaj nimam nič proti tem, ne vem, določenim abstraktnim, ko pride nekdo pa narediš plec plec in pol to prodajo za vrhunske denarje, ne vem, ko to v bistvu so lobi odzadi nekateri, čeprav nekateri slikari so res tudi abstraktni. A poznaš kakšnega slikarja, ki je zares šel mimo teh lobijev in stvaril svojo kariero brez tega? Ja, sem ne slovenski. Oziroma dva gospoda Slovenca poznam, ki sta pač kvalitetna slikarja, realista. Okay. Mislim, tujina. Velja. Lej, jaz sem videl, da si prinesel s seboj eno zelo, zelo lepo knjigo. Me zanima, če jo lahko vidim ali bi jo ti prelistal. Definitivno. Lej, odpri jo, pogledaj, pokaži, okay. Kaj te zanima. Bom pogledal. Že knjiga že sama zgleda taka čist magična. Ja, bila je kupljena v Firencah. Tako da ima svojo magijo že od začetka. To si ti pisal? Ja, to so v bistvu vse stvari, ki sem šel na razne te muzeje. To zgleda kot nek Da Vinci, kot neke šifre Da Vinci, ano, res, mislim, se bi se naučil verjetno prebrati, ampak wow. Lej to. In to je v bistvu nek moj pristop, kako izboljšati svojo kvaliteto. Čakaj, zdaj samo nekaj mi povej iskreno, to knjigo si kupil nekje, ne? Ja. To je v bistvu fotoalbum, ki sem ga pol spremenil, sem grundiral. Pa tudi so bile te slike že not, ne? Ja, to se kupi, veš. Ne, te slike sem v bistvu sam naslikal. A si to so moje študije,
To si, to je vse moje delo. Točno to si delal ti. Točno to sem jaz delal. Torej, ti se zabavaš. Ti se zabavaš. To. Noro. Pa in s tem si se učil. Ti si v bistvu prišel v galerijo, ja. Vzel to knjigo s seboj, uh-huh. Paleto. Načeloma ne dovolijo direkt v muzej slikati. Tudi ni smisla za te, ker luč je usmerjena v sliko, ne v mene. In v bistvu jaz to doma naslikam, pa grem primerjati. In tukaj recimo ti lahko pokažem nekaj. Okay. To je pa paleta, ki pa v bistvu kle, to so še vse sveže barve, glih od slike, ki sem jo dva dni nazaj še slikal. Včeraj. Lahko nekaj smotim samo. Ja. Glede na to, da si tako dober, kot to vidim, a ti je že kdaj kdo pač ponudil denar za to, da nariš ponaredek? Naprimer Mona Lize ali ne vem, pač nekega znanega. Lej, točno to sliko kle. Je galerist, to je original, je vreden 3 milijone pa pol slika. To je od enega francoskega slikarja. In je prišel do mene galerist, ko je videl, kaj sem naredil, pa rekel, da ne bom najdel na črnem trgu kopijo cele slike, da mi bo zbil ceno. Pazi se. Prav tako je prišel do mene, smo bili tako... A te je streslo, ne? Okej. Okay. V bistvu mi je bil eden večjih komplimentov, ki sem ga dobil za svoje delo. Wow. In to, glej, ti, in to je prvo tako skica, a to še nameravaš končati? Ej, to sem mislil za študijo, za tisto veliko sliko, ampak pol na koncu nisem dokončal. Evo, to je pa recimo študija za ta portret od tega milijonarja iz Londona. Pa ti meditiraš prej, pred tem, preden greš slika, da greš v neko stanje spremenjene zavesti ali kaj se zgodi, ker meni ni jasno, kako lahko to človek dela. Se razumem, da nekateri ljudje slikajo in delajo dobre slike, ampak dej, to si poglej. Mogoče ljudje, ne, mogoče ljudje, ki ste zunaj, in ne vidite tega, ampak to uživo res gleda še toliko bolj posebno in evo, tu imaš vse barve in to je ta. Meditiraš, poješ, kaj? Plešem. Ja, in pol greš slikati. Ja, v bistvu, moja meditacija je priprava barv. Že ko si v bistvu pripravim svojo paleto, to traja približno 25 do 30 minut, v bistvu, to je moja meditacija, da pridem not to flow in pa v bistvu korak za korakom začnem delati in je to in pol odvisno, včasih rad glasbo zraven poslušam, izjemno imam rad klasiko, to mi je noro, mislim, tako sem hvaležen za klasiko, kdaj tudi kakšne audio knjige poslušam zraven, čisto odvisno, kdaj mi je pa paše čista tišina, recimo. Lej, zdaj čisto iskreno, kaj sva naredila, ne? Zdaj sva pokazala ljudem te tvoje slike. In marsikdo je verjetno čist zgubil motivacijo za slikanje pa svoje lastno stvarjanje, glede na to, kako dobro ti to delaš. A veš, mene bo zdaj sram, ne? Mene bo zdaj sram, pač ko jaz tudi rad drugače slikam, ampak ko pa to vidim, pa sem tako, okej, okay, mogoče pač raje kar to. Čekaj. Fora je, da jaz učim ljudi, torej imam določene delavnice, masterklase, učim tudi v Narodni galeriji in je stvar ta, da ljudje, ki so prvič v življenju slikali z oljnimi barvami, take rezultate povzročajo, da ljudi drugi od zunani vprašajo, o, koliko let se pa vi že ukvarjate s tem slikarstvom, pa so tako, tako je, to je moja prva slika in nasi dol popadajo, ko so taki rezultati. Ali si ti tak dober ali jih uročiš? Uročim jih. Abra, kadabra, pintus magus. Tako, kot da bi delali osemke, tako. A veš, kot da bi... jaz bom zdaj tudi, je pač, zdaj ko smo ravno pri slikanju, je ena stvar, ko bi jo še rad povedal našim gledalcem in podelil z vami, je to, da naša Katarina pa v bistvu nam bo pokazala, kako v resnici z osemkami na tak indijanski način ustvarjati in kaj se takrat zgodi, ko delamo takšne osemke s čopičem. Vetrnica se je pojavila pred par leti in najprej nisem vedela, zakaj gre. A ne? In sem tudi ulivan, ker sem delala tako iz osmic. A ne? In kar je šlo in potem, ko sem to delala, sem se tako razbremenjeno počutila. Dobro sem se počutila, kot da bi neko težo, ne vem koliko stotih življenj pustila na papirju. No, potem sem pa gledala nekaj o indijancih Hopi in oni delajo osmice z tem peresom, a ne? Recimo, da je to pero in delajo tako osmice, a ne? In s tem, da se pri eni zanki osvobajajo preteklosti,
teh spon iz preteklosti in strahu pred prihodnostjo, zato ker smo vedno v tej točki tukaj in zdaj. In potem sem to pokazala tudi mojim učenkam in ko smo skupaj, ko jih je 8 skupaj z mano to delali, se je začelo nekaj čarobnega dogajati. Preteklosti ni več, prihodnosti še ni. Jaz sem v trenutku tukaj in zdaj. Čiščni središčni točki. Tukaj, ker vedno lahko delujem, vedno sem tukaj in zdaj. Kukorkoli pogledaš, ta linearni čas je takšen, da preteklosti ni več, prihodnosti pa še ni. Nas pa bremenijo neke stvari, ki so se nam zgodile v preteklosti in strah nas je, kaj bo pa jutri, kako bom pa zdaj pa to. In potem s tem zavestno se osvobajam teh. Evo, tako je. Zdaj pa povej, Nik, te lahko še nekaj osebno vprašam. Reci. Kaj si ti želiš v svojem življenju? Kaj misliš, da je tisto, kar te bo peljalo naprej kot slovenskega slikarja še? In za kaj priporočaš mladini okrog nas, da naj dela v svojem življenju? Definitivno nek moj poslanstvo je z slikami vplivati in pomagati, inspirirati ljudi, da v bistvu živijo bolj polno življenje, da se obrnejo vase, da premislijo o življenju in da začnejo slediti svojim sanjem. In definitivno je pomembno, da nekak pogledaš tudi v svet, kaj je tam, kaj lahko mogoče pomaga mi je spremeniti. Ne? Ker v bistvu nisem fora, da se slika, lahko se recimo slika, ne slika in se potem proda v dobrodelne namene. Okay. Ali pa kakšno takšno sodelovanje. Ok, zdaj imam spet tako vprašanje, ampak pač me zanima, ne. Pa Pablo Picasso, ne, za njega je znano, da je bil pač tak dost ženskar, imel je celo 4 otroke s 3 različnimi ženskami in tako, pa me zanima, kak je pa pri tebi kaj, tako, glede na to, da si zelo simpatičen fant, ne, in potem, kako je pri tebi to, a je puncem všeč, vem, da so jim všeč umetniki in tako, a imaš zdaj kakaj izzive s tem, a kdaj kakaj punce tako pridejo in te ne spustijo? Pa veš kaj, se mi zdi, da vsaj jaz iščem neko elegantno komunikacijo. Ja. Načeloma, meni je biti ženskar, mi je to nekaj ogabnega, pač ker ne rabim tega. In preprosto v bistvu pač spoštujem ženske takšne kot so. Rad imam, če imam pač svojo partnerko, svojo ljubljeno, da v bistvu... Imaš partnerko? Imam. In v bistvu je to pač, meni je to pomembno, da je ena, the one, in da imamo to... Slaba novica za gledalke, ampak ja, srečna novica za tvojo partnerko. Ja, hvala. Ja. Nik, jaz sem ti zelo hvaležen, da si prišel danes predati svoje znanje in nam povedati tudi to, da se mi ljudje lahko kdaj navdušimo na tem, da slikamo. Hvala za ta lepa dela, ki jih delaš in ti želim, da v življenju uspeš na svojem področju miru in da tvoje slike in tvoje znanje predajaš naprej in da bo to z veliko ljudmi ostalo še naprej. Ja. Hvala ti. Jaz pa želim vsem našim gostom in gledalcem oddaje tudi to, da se imate izjemno lepo. Ne pozabite v resnici slikati tudi kaj sami. Vzamite kdaj čopič, naredite kako osemko, sprostite se in ustvarjajte in probajte ustvariti v sebi najdite tisto nekaj v sebi, kar niste v resnici do zdaj še odkrili. Tako da lep dan vam želim in uživajte maksimalno.